Dobro, ja želim, dober večer. Če sem bolj natančen, sem Aleš Ernst, avtor AEQ metode in na ta način odgovarjam na vprašanja, ki jih, samo malo, če sem bolj ki jih dobivam od ljudi, ki že poznajo AEQ metodo ali pa jo poznavajo, so slišali na njo. In z odgovori pač bi rad pomagal ljudem, da bolj razumejo, kakšen je namen AEQ metode in na kakšen način in kdaj jo je primerno uporabljati. Še posebej zato, ker pogosto pride do napačnega razumevanja ali pa napačnih interpretacij ali pa želja, predvsem zaradi stisk, ker pogosto ljudje vidijo AEQ metodo kot nekaj, kar jih bo rešilo, ali pa učitelja AEQ metode kot nekoga, ki jih bo rešil iz kroničnih problemov. Samo AEQ metoda ne deluje na tak način, ampak deluje na način, da lahko vi bolj razumete, zakaj imate kronične probleme, in skozi razumevanje, zakaj ste v kroničnih težavah, lahko najdete boljše rešitve oziroma bolj razumete, zakaj vam ne uspeva iti iz kroničnih težav, ali pa pogosto sploh ne veste, da ste v kroničnih težavah, dokler ni že tako hudo, da se ne da pomagati, ali pa da se zelo težko da pomagati. Prav, to ni namenjeno nadomestku za zdravljenja ali pa klasične pristope. AEQ je namenjen na tem, da dopolni ali pa da pomaga tam, kjer klasični pristopi ne učinkujejo dobro ali učinkujejo samo kratkoročno, ali pa v bistvu ne rešijo problema, temveč ga samo, kar je že tudi veliko, pomagajo imeti na nek način umirjenega. Tako da, prvo vprašanje danes, na katerem odgovarjam, je: pozdravljeni. Po sodelovanju v programu za dvig čustvene zrelosti opažam poravnavo drže, občutke veselja in težave z gago. Prosim še za razlago o ozadju zgage. Zgaga oziroma pekoč občutek v zgornjem delu želodca nastane primarno zaradi tega, ker ima oseba v trebušni votlini višjo napetost, višjo količino potencialne energije in bolj odprt prehod od želodca gor proti glavi, kar je tudi del programa ali pa namen programa za dvigovanje čustvene zrelosti. In zaradi te spremembe v drži, ki nastane kot sprememba razumevanja samega sebe, kot sprememba čutenja samega sebe in boljše razumevanje prej nezaznavane ali pa neopazne kronične nemoči, seveda pripelje do prehodne spremembe pretokov potencialne in kinetične energije v telesu. In ta odpiranje trebušne prepone, na čem se veliko vlagam časa na programu za dvig čustvene zrelosti in zmanjšanje napetosti, zmanjšanje pritiska v prsnem košu, seveda potisne vsebino želodca gor proti ustom, proti vhodu v prebavni trakt. In seveda v takem primeru lahko potem želodčna kislina, ki je v trebušni votlini, gre čez zapiralko in se dotika delov požiralnika, ki nimajo gor to zaščitno oblogo, ki preprečuje želodčni kislini, da pride do tkiva, in to potem čutimo kot zgago. Zdaj, stanje, predhodno stanje, se pravi stanje te osebe, ki je postavila vprašanje na predprogram za čustveno zrelost, je bil, da je bila oseba dejansko zelo
na nek način brez energije, lahko rečemo tudi depresivna, stoična, navajena je bila pač, da nič ne more in da pač tako kot je, s pogledom lahko bi bilo slabš, ker itak, da je seveda tudi res, ampak lahko bi bilo pa tudi boljš, ne. In zgornji del telesa je bil stisnjen, zvit naprej in na tak način je v bistvu z telesno držo in mišično napetostjo, tako trebušne prepone, kot potlačenega dihanja oseba držala samo sebe v nizki energiji, v pomanjkanju energije, še posebej v trebušni votlini, kar seveda potem tudi ni omogočalo, da bi se v želodcu dogajalo kaj posebnega. In tudi zaradi zavitosti naprej je bil prehod energije iz trebuha v zgornji del prsnega koša, v prsni koš ali pa naprej oviran. Zato tudi seveda zgage takrat ni bilo. Na programu z uporabo AEQ dihanja z aktivacijo trebušne prepone se pa dvigne količina življenjske energije. Seveda temu pomaga tudi razlaga, ki je sestavni del programa, da oseba dejansko začne razumeti, da je odrasla in da ne more kar prepustiti usode nekom drugem ali se v njo vdati, ampak da lahko spremeni svojo življenjsko pot, če se pač drži določenih pravil, na kar skozi vaje, ki so del programa, tudi dvigne sposobnost vdiha, sposobnost izdiha, dvigne sposobnost premikanja trebušne prepone, kar pa seveda povrne ali pa dvigne količino življenja, ki ga imamo v trupu, in se potem v trebušni votlini začnejo dogajati tudi spremembe in se zbudijo določena čustva, ki so bila aktivna že prej, pa ker niso s temi čustvi zaradi neprimerne čustvene zrelosti oseba ni znala ali mogla ali smela jih uporabiti na tak način, da bi uredila težave, ki so postale zaradi tega, ker se niso urejale kronične, je potem mogla iti v spremembo drže, spremembo dihanja, da je ugasnila to višek življenjske energije, ker je tak bil nesmiselen in dejansko škodljiv. Skozi program se je pa to začelo spreminjati, seveda potem se je začela spreminjati tudi drža, ki je postala bolj pokočna v zgornjem delu telesa, in potem je močnejši pritisk gor proti glavi začel sprožati napade ali pa bolečine, kot so zgaga, ki pa seveda trajajo prehodno obdobje, če oseba nadaljuje s tem, kar se je učila na programu, in z višjo čustveno zrelostjo ter učinkovitostjo energijo, ki jo ima v trebušni votlini, vedno bolj učinkovito uporablja za spremembo odnosov, ki ji dejansko grejo na, recimo tem, jetra ali pa jo pečejo, bolijo, skelijo, zaradi tega, ker se je zgodilo veliko krivic, veliko nepravic, veliko neresnic, in dejansko živi v tem prikrivanju, lažeh in krivicah že celo življenje. Seveda naravna reakcija človekovega telesa na krivice in laži in neresnice je, da izbruhne, da dejansko izbruhne. In takrat se iz trebušne votline skozi usta in oči pridejo ven močna čustva, ki poskušajo urediti krivico ali odpraviti neresnico. In zdaj jasno, da samo dvig količine življenjske energije, ki jo oseba ima, in sprememba telesne drže ni dosti, da se to zgodi, ampak je treba potem še z določenimi dejanji, besedami, vedenji, odločitvami urediti stvari, da se začnejo izboljševati in da je manj tega nereda, manj stvari, ki jih nočemo videti ali ne smemo videti, zaradi tega, ker ne vemo, kaj z njimi narediti. V tem primeru se to pol izboljša, spremeni in dosežemo drugačno stanje in se potem seveda ta pretirana potencialna energija v trebušni votlini, še posebej v obliki jeze, besa in gneva, ki rine gor, zmanjša in je seveda temu primerno tudi zmanjšanje in postopna odprava zgage. To je zdaj z vidika AEQ-ja, seveda na
na to, ali vas zgaga peče ali ne, seveda vpliva tudi hrana. Ampak problem, da če spremenite hrano, s tem ne spremenite tudi čustveno zrelost, in problem, ki dejansko ni direktno v hrani, ostane enak kot prej. Hrana prehodno to spremeni, deloma izboljša, ampak ker se ne uredi vzrok za zgago, potem seveda se zgaga vrne ali pa se spremeni v neko drugo težavo, ki je povezana s tem, recimo težave v grlu, v ščitnici, z jezikom, z zobmi in podobno. Potem drugo vprašanje. Pozdravljen Aleš, zanima me, ali AEQ lahko pomaga ali odpravi zadrževanje dihanja oziroma spalne apneje in smrčanja. Ja, lahko, sicer tukaj, če sem natančen, je potrebno učenje AEQ dihanja. To je ena od vej AEQ pristopa, ki se osredotoča, tako kot že ime pove, na vpliv kroničnih mišičnih zakrčenosti in senzorno-motorne amnezije na življenjski proces dihanja, na to, kako oseba diha, oziroma osredotoča se predvsem na kronične težave ali kronična stanja povezana z dihanjem ali pa dihalnim sistemom. In te tri, zadrževanje, spalno apnejo in smrčanje, sta zelo pogosti težavi, ki se jih skozi AEQ dihanje tudi postopno in uspešno odpravlja oziroma zmanjša, odvisno od situacije. Zdaj, to učijo učitelji AEQ dihanja, še posebej take stvari, kot je apneja pa smrčanje, sploh če so v hujših oblikah, je potrebno iti do učitelja AEQ dihanja druge stopnje, če so pa milejše oblike, pa tudi prva stopnja, absolutno zadost. Na splošno ta zadrževanje dihanja oziroma smrčanje, se pravi stvari, ki se primarno dogajajo v spanju, osnovni predpogoj za tako stanje je, da ima oseba tudi ponoči neprimerno napetost v telesu, posebej v trupu. Se pravi, kljub temu, da je noč, da leži, da počiva, da spi in potrebuje relativno malo, ima nizko raven življenjske energije v telesu, zato da lahko pač opravlja to delo, se pravi brez zavestje, funkcionira rehabilitacija oziroma regeneracija pa rehabilitacija, ker ni nujno, razen v določenih primerih, velika poraba energije, in takrat bi oseba morala imeti v trebušni votlini primerno nizek pritisk, in ta nizek pritisk, ki za sabo potegne tudi nizko mišično napetost, zmanjša upor pri premikanju trebušne prepone proti medenici pri vdihu in stran od medenice proti ramenskemu obroču pri izdihu. In zdaj, nižji ko je tlak, nižji ko je pritisk, nižja ko je napetost v trebušni votlini, nižja je napetost mišic okoli trebušne votline, lažje se trebušna votlina spremeni iz bolj podolgovate v ukrivljeno obliko, se pravi, da se trebuh, ko ležite, dvigne proti stropu. In ta sprememba oblike trebušne votline je dejansko predpogoj za spremembo oblike in prostornine prsne votline. Sprememba oblike in prostornine prsne votline pa seveda omogoča spremembo tlaka v pljučih. Pri vdihu se tako trebušna votlina iz podolgovate spremeni v upognjeno, neke vrste kot neka taka oklepaj ali pa banana, kakor hočete. Zaradi tega se zgornji del trebušne votline odmakne stran od ramen, oziroma trebušna prepona, ki se pri vdihu napne in se zaradi tega premakne dol, se poravna, se bolj splošči, porine zgornji del trebušne votline dol proti medenici in s tem preoblikuje trebušno votlino, pri tem se pa seveda spremeni potem tudi oblika in volumen prsne votline, ter v prsni votlini tako nastane podtlak, se pravi nižji tlak, kot je zunanji tlak, in zaradi tega neravnovesja v tlakih, ker je nižji tlak noter pa od zunanjega, gre zrak pri vdihu iz
okolice v pljuča in na ta način vdihnemo. Pri izdihu se pa napetost napetost trebušne prepone zmanjša in potem ta ukrivljena trebušna votlina, tako kot neka vzmet, porine trebušno prepono nazaj gor proti ramenom, stran od medenice, s tem prsni koš povleče na noter in ustvari nadtlak v prsnem košu oziroma v pljučih in zaradi tega, ker je tlak v pljučih višji kot zunaj, gre zrak iz telesa in gremo v izdih. To je normalno dihanje, seveda je zdaj tukaj na to dihanje vpliva, pod kakim bremenom smo, kak je pritisk, če smo pod stresom, če imamo težka bremena na sebi, tako fizična kot odgovorna ali pa čustvena, je pritisk v trebušni votlini višji, sposobnost, da se trebušna votlina spremeni iz podolgovate v ukrivljeno je manjša ali pa je težja, se pravi več energije je potrebno vložiti, da se to zgodi. Zaradi tega potem postane dihanje manj učinkovito, težje kot tako. In zdaj, če se to zgodi po noči, ko spimo, pride do takih težav, kot je zadrževanje dihanja in smrčanje. Predvsem zaradi tega, ker dejansko je tlak v trebušni votlini previsok za to, da bi lahko spali, ker pri spanju moramo imeti čim nižji tlak v trebušni votlini, zato da lahko mirno spimo. Višja, ko je napetost v trebušni votlini, bolj je to stran od normalnega stanja ali pa predpogojev za normalno spanje. In s takim zadrževanjem dihanja dejansko dovolj zmanjšamo učinkovitost dihanja, da se zmanjša tudi produkcija življenjske energije, ker se seveda razmerja med kisikom pa med kisikom, ki ga imamo v krvi in mišicah, poslabša in zaradi tega je tudi Krebsov cikel, iz katerega izvira glavnina življenjske energije, manj učinkovit in zaradi tega pritisk v telesu, v trupu, še posebej v trebušni votlini, pade in se dihanje izboljša ali pa rahlo je manj napačno, manj neučinkovito in na ta način spalno apnejo dejansko sami sebe nevede umirjamo iz neprimernega, previsokega notranjega pritiska za spanje v manj visokega, manj neprimernega. Seveda je pa pol to znak kroničnih težav, znak tega, da je oseba kronično napeta in da niti ne zaznava kronično povišane napetosti v trebušni votlini, sploh ne zvečer, ko bi se morala postopoma umirjati, zato da bi šla s čim nižjim trebušnim tlakom v trebušni votlini spat. Ampak recimo ponovadi ljudje, ki so zelo napeti, ki so kronično zelo napeti, to je običajno so ljudje, ki so živeli kot otroci v družinah, kjer je bila visoka napetost v tem družinskem okolju. Taki ljudje dejansko zaradi tega, ker se življenje še zmeraj kljub vsemu umirja po noči ali pa proti večeru in bolj ko gremo proti 10 uri zvečer, bolj se skupaj umiri, ker sonce zaide in vse skupaj. Taki ljudje v bistvu to nižanje zunanjega pritiska začutijo kot neprijetno, kot moteče, kot nevarno in potem seveda poskušajo dvigniti pritisk v okolju, v katerem so, na različne načine, od televizije do filmov, do glasbe, do prepirov, do tega, da postanejo razdržljivi, napadalni in se potem recimo neobičajno pogostokrat v družini prepirajo glih takrat, ko bi mogli biti vse skupaj najbolj umirjeno. Pogosto je tudi problem, da se potem taka oseba, ki čuti vedno večjo napetost zaradi nižanja zunanjega pritiska, ne pa tudi notranjega, ker je kronično povišen, pretirano naje, zaradi tega, da s hrano v bistvu se začasno omami in umiri, da lahko zaspi, seveda potem pa tam nekje okrog 2 ure zjutraj se začne to vse skupaj podirati in pride do takih težav, kot so zadrževanje dihanja, ker je potrebno z nekimi drugimi zasilnimi ukrepi sesuti pravilno delovanje
pravilno dihanje ali pa naravno pravilno dihanje in uskladiti funkcijo dihanja z strukturo dihalnega sistema, ki pa je zaradi previsokega pritiska v trebušni votlini nepravilna in seveda potem more priti do nepravilne funkcije dihanja. Pri smrčanju je pa problem rahlo drugačen, še zmeraj izvira iz iste težave, to pomeni previsoka neučinkovitost spreminjanja oblike trebušne votline in seveda s tem povezano tudi oblike prsnega koša, ker je zelo redko srečam nekoga, ki ima kronično preveč zakrčene mišice med trebušno prepono pa medenico, nima pa podobno kronično preveč zakrčene mišice, ki so okrog prsnega koša, tako medrebrne mišice kot tudi mišice, ki pokrivajo, ki so na prsnem košu, prsne mišice in podobno. Kar pomeni, da kronična zakrčenost teh mišic seveda otežuje spremembo oblike prsnega koša, ki se razširi pri vdihu in stisne pri izdihu. Taka oseba tudi na videz, ko jo opazujete pri dihanju, prsten koš relativno malo premika, ponovadi premika ali ramena ali pa trebuh, prsten koš pa nekako ostane enak. Zaradi take nekvalitetne ali pa neprimerne spremembe strukture pride do tega, da je potrebno pri vdihu vložiti preveč energije, se pravi, dejansko je tako, ko bi, ne vem, porivali avto, ki bi imel zategnjeno ročno. Bi tudi čutili, da nekaj ni v redu, ročne ne bi mogli spustiti in bi pritiskali in bi se veliko bolj trudili ali pa utrujali, kot bi bilo treba. In zaradi tega dihanja seveda se tudi dvigne hitrost zraka, ker je v prsnem košu premajhen podtlak, da bi lahko vdihnili tako mehko, nežno in počasno. Morate vdihniti bolj na silo, bolj na hiter, kot da ste recimo rahlo pod vodo pa poskušate povleči zrak v sebe in zaradi tega je hitrost zraka višja skozi zgornji del dihalnega sistema in potem, ko se vam recimo, ko zaspite, deloma zmanjša napetost mišic v zgornjem delu dihalnega sistema in imate mehkejša tkiva, zraven dodate pa višjo hitrost zraka, ki gre v prsten koš, ker drugače pa ne pride v prsten koš, potem pride do vibracij teh mehkih tkiv in to da značilen zvok, ki ga večinoma vsi sovražimo. Seveda je pa tukaj še ena stvar, in da ta pretirana poraba energije za to, da oseba lahko vdihne, da lahko živi, se del te previsoke energije, ki jo porabljate, spremeni v zvok in potem to energijo, ki jo dajete v pretirano, v pretežek vdih, s to energijo v bistvu spreminjate v zvok, ki potem ustvarja jezo in nejevoljo pri tistih, ki so preblizu vas, ko smrčite. Še tretje vprašanje, če boste, še da dopolnim drugo, in funkcija AEQ dihanja je v bistvu ta, da oseba postopoma razume in začuti zakrčenost teh mišičnih skupin, ki sodelujejo in vplivajo ali pa izvajajo dihanje, to so predvsem mišice v hrbta, pri vdihu in sprednjega dela prsnega koša pri izdihu, ter seveda, da začne čutiti trebušno prepono in se zave, kje ta mišica, zelo močna in zelo pomembna mišica seveda je in kako jo lahko sprosti, ter hkrati skozi učenje, kaj je čustvena zrelost in dviga čustvene zrelosti, lahko tudi dejansko te mišice skozi učenje AEQ dihanja sprosti, ali delno sprosti ali pa vedno bolj sprošča, hkrati pa prenese tesnobe, anksioznost in ostala čustvena stanja, ki jih sproščanje mišic za sabo potegne. In seveda
ta posebnost AEQ dihanja, kjer je v bistvu dvig čustvene zrelosti enako pomemben ali pa še bolj pomemben kot samo sproščanje mišic in odprava senzorne motorne amnezije, omogoča to, da ljudje, ki dihajo vedno bolj pravilno, se ne ustrašijo kratkoročnih posledic bolj pravilnega dihanja, ki seveda so običajno bolj ali manj neprijetne, včasih tudi zelo neprijetne, ker ne smemo pozabiti, da oseba se odpove pravilnemu dihanju ne z lahkoto, ampak zaradi tega, ker nima druge izbire in mora dovolj močno zablokirati čutenje ali pa reagiranje na okolico, zaradi tega, da lahko v tej okolici preživi. Pa še tretje vprašanje. Če boste utegnili, bi vas prosil za par besed glede fascije, saj se mi vsako sezono zgodi, da imam po celem hrbtu, kot fizioterapevt reče, zelo zalimano fascijo. Imam tudi zakrčene hrbtne mišice, ampak odkar sem v stiku z AEQ, je zakrčenost precej manjša. Fascija je del membrane, kot jo pri AEQ imenujemo, ki je seveda sestavljena iz mišičnih tkiv ali pa prečno progastih skeletnih mišic in fascije, ki te mišice objema, ločuje med sabo, jih dejansko ohranja njihovo strukturo in izboljšuje učinkovitost krčenja in sproščanja mišic. Fascija nekje izboljša učinek mišičnih sprememb dolžine mišic za 25-30%, hkrati pa ima seveda izjemno pomembno funkcijo prenašalca motornih ukazov iz živčnega sistema do mišic in senzornih informacij, povratnih informacij, kaj se dogaja v mišici, v kakšna je mišica, ki gre pa iz mišic po senzornem delu živčnega sistema v živčen sistem. Seveda, zdaj tako, zakrčenost mišic za sabo potegne tudi bolj večjo stisnjenost ali suhost fascije kot take. In če je to akutno ali pa če ta sprememba zakrčenosti med zakrčeno in sproščeno mišico akutna oziroma dinamična, potem tudi s fascijo posebnih problemov ni. Pač, ko je mišica napeta, je tudi fascija bolj stisnjena, ko je mišica sproščena, se fascija sprosti in ohrani in je sproščena, takrat se njena vlažnost in volumen poveča, ko je stisnjena, se vlažnost in volumen zmanjša, grobo rečeno. Težava pa nastane, če gremo v kronično povečano mišično zakrčenost, kar pomeni, da so mišice dolg časa prenapete in da se vam zaradi senzorno-motorne amnezije vedno bolj zmanjšuje sposobnost, da mišico sprostite in da se vedno manj zavedate, da mišice ne morete sprostiti. V takem primeru seveda pride do kronične mišične zakrčenosti, ki pa potem za sabo potegne tudi kronično zakrčenost fascije in s tem povezano izsušitev fascije. Fascija izgubi vodo, ki se drugače veže vanjo, ki in ta voda ji daje to gladkost, da drsi. In potem pride do kronične zakrčenosti fascije, ki pa se tudi, ko greste recimo skozi AEQ, se učite zmanjševati senzorno-motorno amnezijo in se učite zmanjševati kronično mišično zakrčenost, ne pomeni samo po sebi, da se začne tudi fascija vračati nazaj v prejšnje stanje ali pa da se do konca vrne v stanje, tudi ko vi bistveno izboljšate sposobnost sprostitve mišic. Tudi zaradi tega, ker ima fascija še eno drugo vlogo in to je, da podpira in pomaga membrani, da zadrži kronično povečano napetost oziroma kronično zakrčenost, kar pomeni, mišice v membrani, to je ta površinski del telesa, se zakrčijo zaradi tega, ker je oseba v določenem stanju kroničnega pritiska na njo, in more z napeto membrano, ki vključuje tako prečno progaste skeletne mišice kot fascijo na tem področju, naredi oklep ali pa zaščito, ki omogoča, da
se zaščiti pred temi zunanjimi vplivi, ali pa, to je recimo v primeru podmornice, to je po IQ klasifikaciji tip osebnosti, po drugi strani imate pa nasprotno stanje, to je pa letalo, ki pa ima oklep zaradi tega, da povišana notranja napetost ne gre ven. Se pravi, da oseba, ki ima recimo potlačen bes, ta bes drži v sebi ali pa rečemo ga kuha samo v sebi in lahko na zunaj deluje mirno ali pa celo pretirano umirjeno, v bistvu v njem pa tiktaka tempirana bomba in ta oklep, ki se sestoji tako iz mišic kot iz fascije, drži v bistvu, da je pritisk v notranjosti človeka in v njegovi okolici, da ni enak. Se pravi, pri letalu je notranji tlak bistveno višji od zunanjega, pri podmornici je pa zunanji višji od notranjega in ta oklep deluje kot ločnica med različnima tlakoma. In seveda, ker mišice kljub ukazom iz živčnega sistema, v tem primeru podzavestnega, da ne bojo napete, ne morejo biti skozi napete, pa ne morejo biti toliko napete, in pri tem seveda potem pomaga tudi fascija, ki se zalepi, ki postane zalimana, in na ta način v bistvu ščiti telo, da se ne odpre, da se ne razpade na podoben način kot recimo, ko imate na letališčih tiste naprave, ki lahko vaš kovček zalepijo, zavijajo v tisto tenko prozorno folijo. In če ste kdaj to delali, tudi veste, zakaj se to naredi, ali pa zakaj vam recimo tam na check-inu rečejo, da ta kovček ste pa toliko nabumfali, da je nevarno, da se bo zadrga odprla in bo pa imeli na letališču, sploh tam, ko mečejo kovčke okrog, kar je pa najpogosteje, bo imeli problem s tem, ker se bodo jim to odprli, pa vse razpadli in pa vam rečejo, dejansko vam povejo, dajte pomagati membrani, oklepu, ki ga predstavlja kovček, s tem, da zavijete okrog to povinilasto folijo, ki v tem primeru predstavlja fascijo, in na tak način boste zmanjšali verjetnost, da bi oklep popustil in da bi tisto, kar je v kovčku, prišlo ven. Sprav, v tem primeru dejansko govorijo o letalu in letališče glih skupaj paše. In recimo taka oseba, ki mora zadržati notranjo napetost in jo pod nobenim pogojem ne spustiti ven, ker zaradi nizke čustvene zrelosti nje in ali njene okolice potem lahko ta napetost, ki jo izrazi, ima lahko uničujoč vpliv. S fascijo dejansko, ki jo zakrčimo, pomagamo oklepu, da ne popusti nikoli in nikdar, pač seveda nekaj časa, zato pa potem lahko pride tudi do tega, da kljub temu, da so mišice manj napete, je fascija še vedno zlimana, kar lahko pomeni dvoje. Ne? Prvič, da je bila fascija toliko močno zakrčena, toliko dolg časa, da boste rabili poseg pri učitelju 4. stopnje, ki vam bo šel skozi postopek, ki mu rečemo aekofascija, kjer bo fascijo dejansko premestil ali pa premaknil, hkrati pa bo pri tem izval dovolj močen odziv fascije, da se bo v fascijo ujeta potencialna energija, ki s tem zmanjšuje fascijino sposobnost elastičnosti, ker dejansko fascija ima zaradi svoje elastičnosti eno posebno vlogo, da je posrednik, eno medstanje med potencialno in kinetično energijo v obliki elastične energije. In zdaj, če imamo mi v fasciji previsoko potencialno energijo, ker jo uporabljamo kot oklep, kroničen oklep, ne pa kot neke vrste vztrajnik, ki zgladi gibanje telesa, potem je potrebno to potencialno energijo odvesti, jo spremeniti v kinetično in s tem se potem seveda zmanjša potencialna energija fascije in se poveča njena elastičnost. To je poseben postopek, ki ga pri AEQ-ju uporabljamo, sem na to morate iti do učitelja višje stopne oziroma visoke stopne, ker tukaj pride pa tudi do čustvenih odzivov, ker se ta
potencialne energije iz fascije prestal v vašo zavest in lahko pride do določenih spoznanj, ki jih je pa potrebno tudi primerno znati obrazložiti, da se ne zakrčite nazaj v prejšnje stanje. To je en način, ena stvar. Drug razlog, zakaj je pa fascija, kljub temu, da so mišice precej manj zakrčene, še vedno zalimane, je pa ta, da še vedno živite v okolju, kjer se ne morate biti dovolj iskreni, ni dovolj resnice, ni dovolj medsebojnega, ne bom zdaj rekel spoštovanja, ampak lahko rečemo razumevanja, in ne vede dejansko še vedno držite del oklepa aktiviran, zaradi tega, ker se ne morete do konca ali pa primerno zliti s tem okoljem. Lahko je to, običajno je to doma, seveda lahko je pa tudi v službi. Tako da tukaj je dejansko razlog, da se to zgodi, in tudi na kak način se da pomagati, se pravi v določenih situacijah pri učiteljih 4. stopnje, pri ostalih pa iti v proces dviganja čustvene zrelosti, zaradi tega, da pol skozi manjšo senzorno motorno amnezijo bolj jasno zaznate, kaj je v redu, kaj ni v redu, in postopoma zavestno spreminjate tisto, kar bi bilo potrebno spremeniti, da se postopoma zmanjšajo vzroki za kronična stanja. Danes sem malo podaljšal. Tako da, toliko za danes. Hvala za, ker ste bili ker ste gledali. Če vidite, da vam to korist, se subscribite, zato ker bojo pač te odgovori vsak četrtek. Posnetek bo pa na voljo v ponedeljek pa naprej na našem YouTube kanalu.